A ste danes analizirali tudi vzroke, zato kar se je zgodilo s Trumpom? Ste ugotovili, zakaj Trump ni uspel? Danes smo se tega le deloma dotaknili, ampak namen tega sestanka je bil se dogovoriti, kako priti do tega, do te analize, koga povabiti k analitičnemu delu. Mi želimo priti na tej klauzuri pred naše člane oziroma udeležence klauzure z nekaterimi tezami, tudi z enim povzetkom analitičnih prispevkov, ki smo jih lahko po volitvah brali. Kot je predsednica povedala, bomo povabili tudi neodvisne strokovnjake, da bo ta podoba čim bolj objektivna, ker zanima nas samo resnica, nekakšne interpretacije v kakšnem posebnem interesu, ker samo z resnico bomo šli lahko naprej. Torej danes ni bil namen, da se poglabljamo v to analizo. To bomo opravili na prvi klauzuri, če bo treba še na naslednji, ker bo potem še en. No, teda nam pripravljali, lahko mogoče za gospoda Petrleta vaš pogled na to, kaj se zgodilo, verjetno imate nek pogled, neko mnenje o tem, kako se zgodilo medijo? Jaz danes, dokler ne opravimo tudi skupinsko temeljitejše analize, povem samo tisto, kar je v slovenski javnosti že znano. Jaz mislim, da je glavni razlog za tak rezultat stranka sama, način njenega delovanja in vodenja stranke, v katerem profil oziroma identiteta stranke v koaliciji, kakršna je bila, ni prišla dovolj do izraza. Ko rečem to, nisem s tem rekel, da je bila naša udeležba v vladi neučinkovita. Lahko bi govoril dolgo časa o izrazito pozitivnih uspehih tudi ministra za finance, ki je najavljal transparentne javne finance, znižanje javne porabe in jaz sem vesel to. Moram povedati, o tem smo danes tudi govorili, da je doslej od vseh finančnih ministrov po Dušanu Šešoku oziroma gospodu Krajncu, javno porabo spravo najnižje. V času Demosove vlade je bila javna poraba malo pod 42%, v času te vlade pod ministrovanjem ministra Bajuka pa je prišla na okrog 43%. Se pravi, drugič imamo v karieri slovenske demokracije, se pravi, je dosegla drugi najnižji rezultat oziroma najboljši rezultat oziroma najcenejšo državo. Dobro, ki smo se omenil, samo eno dejstvo, jaz bom še v čem drugem, kdaj drugič spregovoril. Novi Sloveniji se rezultatov njenega dela v vladi ni treba sramovati. Kritika, ne samo moja, pa je, gre na to, kako je uspela te rezultate plasirati. Res pa je tudi, da seveda drugi koalicijski partnerji niso imeli takih prilik, kot jih je imel glavni, da je rezultate te vlade plasirali. Drugi razlog, o katerem jaz javno sem že govoril, je ta, da ni bilo partnerske koalicijske kulture v tej koaliciji. Rasel je samo en partner, ki je celo malce izboljšal svoj volilni rezultat. Drugi, do sedaj takor kot drugi najmočnejši partner, je začasno zginil iz parlamenta, tretji pa je komaj prišel van. Opozicija se je uspela povezati v predvolivni šopek, pozicija pa se je tako rekoč vsaj do neke mere pred volitvami začela razhajati. Pa ne mislim samo na odnos med SDS in SLS. Gospod Trle, če bo želja članstva taka, ste pripravljeni prevzeti te stranke? Kot sem rekel in pri tem ustrajam, ne razmišljam sedaj o kandidaturi, ampak o tem, kako vzpostaviti pogoje, da bomo šli lahko vsi skupaj naprej. Če se bomo zedinili, kako je treba delati, ni prvo vprašanje, kdo bo predsednik. Ampak ne bomo odveč? No, jaz ne bi želel v tej smeri razmišljati zdaj, ker vidim druga pomembnejša dela. Jaz bi tudi želel verodostojno in uspešno opraviti mandat evropskega poslanca. Napovedal sem že tudi, da nameravam kandidirati še enkrat, ker imam take projekte v delu, da bi bilo prav, da karijera evropskega poslanca nadaljuje. Mislim, da so na razpolago zelo dobra imena. Mi se moramo pa, kot je predsednica povedala, najprej sami zedinti o tem, kakšnega voditelja potrebujemo.
Gospoda Vaksta, se torej vse nekaj nečer, ste se torej z rezultati veliko sklazili in spremembe tudi glasovom iz tujine, ne se ne pričakujete se kaj vstopa v parlament? Ja, rezultati so dejstvo, kakršno so. Mi se veda bi bili zelo veseli, če bi ti rezultati iz tujine nam zvišali odstotke in bi prišli v parlament. Sicer pa mi trenutno analizo delamo glede na to, kakršen je rezultat v tem trenutku. Še kdo? Ja, Anja Buš, Revizija Slovenija. A mogoče stranki razmišljate, da bi se pridružili kakšni drugi stranki in ali vas je že pet članov zapustilo? Zaenkrat o tem mi absolutno ne razmišljamo. Soglasen sklep izvršilnega odbora je bil, da gre stranka samostojno naprej. Takšen sklep so sprejeli tudi mladi v izvršilnem odboru. Celotna baza, bom rekla, se je zbudila, prebudila. Dobivam veliko klicev, veliko sporočil, veliko pisem, v katerih je izražena vsa podpora vodstvo in ljudje želijo sodelovati. Tako da niti najmanjšega suma ali pa najmanjše želje ne vidimo tem, da bi se pridružili kakšni drugi stranki. Menimo, da je na slovenski desnici dovolj prostora oziroma je potrebna stranka, ki zastopa krščansko demokracijo. Še kdo? Vi ste prevzeli začasno vodenje te stranke, ampak iz tega, ali bi lahko sklepali, da ste vi mogoče najresnejša kandidatka ali pač ne? Jaz sem bila do sedaj podpredsednica stranke, sem tudi ponudila svoj odstop, vendar ga izvršilni odbor ni sprejel, pač pa me je zadolžil za to nalogo, da vodim stranko do izrednega kongresa. Kot smo pa že dejali, bomo na bližnji klauzuri prav pogledali, kakšne so lastnosti dobrih voditeljev, kakšnega voditelja mi potrebujemo in glede na to bodo podani predlogi in glede na to upam, da bo izbran najboljši kandidat. Sem pa seveda ena od možnih kandidatov ali kandidat, imamo jih pa še kar nekaj, ki so se tudi zelo dobro izkazali na volitvah, kolikor je pač bilo možno v tem današnjem času.